Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Golobja vlada Roberta Holoba je vsak dan manjša, kot je tudi manj svobode. Vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Točno je vedel. Naš nogometni reprezentant kako želi zabiti svoj drugi gol proti Finski namreč. In to kljub razbiti glavi. Kaj še reči razen Beni Šeško, golgeter iz San. Sedaj pa se lotimo 25. oddaje pravlične sedme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, kaj bi radi penzionisti. Penzionisti bodo v sredo spet protestirali, dokdaj še. V sredo se nam torej obeta že 8. vseslovenski shod upokojencev. Tokratni bo menda še posebej oster. Kaj jezi penzioniste, nam bosta povedala naša posebna gosta, dr. Tina Bregant in Pavel Rupar iz inicijative Glas upokojencev. Tina, Pavel, dobrodošla ponovno v Faktorju. Hvala, dobro večer. Tina, najprej, če dovoliš, bi izkoristil, no, da te gostimo v oddaji. Kako ti komentiraš novo ministrico za zdravje? Si zadovoljna z izborom? Ne, ti kot zdravnica, kot poznavalka, bila si tudi državna sekretarka na tem resorju. Skratka, kaj si lahko obetamo pacijenti, kaj se bo dogajalo z zdravstvenim sistemom, po tvojem mnenju, pod novo metlo? Ja, jaz pravzaprav lahko samo čestitam za pogum. Jaz upam, da je to pogum, ki ima osnovo, da ve, zakaj je prišla na ministrstvo, da to ni tisti pravzaprav pogum iz obupa. Pravzaprav, če smo poslušali, kaj nam obljubljajo, me pa resno skrbi, namreč zdaj slišimo iz medijev, da zdravstvene reforme ne bo. Slišimo od najvišjih predstavnikov zavarovalnice ZZZS, da bodo premije dražje, medtem ko ministrica in premije vlade pravita, da ne, vendar vsi vemo, da je pravzaprav razdeljevalec denarja ZZZS, oziroma vedno se da minuse pokriti iz proračuna, pri čemer proračun ni obetaven, kar pomeni, da se bo kopalo luknjo za naslednje rodove. Slišimo, da sta pomembna kakovost in varnost, kar se absolutno strinjam. Vendar pa, če ne bo ustrezne kadrovske politike, če ne bo več zdravnikov, če ne bo medicinskih sester na najbolj zahtevnih delovnih mestih, potem tudi kakovosti ne bo in storitev ne bo. Povsem je potihnilo, koliko ljudi je še vedno brez osebnega zdravnika in ni jih malo, po nekaterih ocenah jih je sedaj 150 tisoč. Ambulante za neopredeljene žal še vedno delujejo, čeprav bi morale biti samo začasna rešitev. Ljudje čakajo v dolgih čakalnih vrstah, nekateri storitve ne pričakajo, žal. Kar se tiče evropskih sredstev za obnovo bolnic, veste, da infekcijska klinika je z vsakim letom starejša, čez 100 let. Podobno velja tam v Mariboru. Skratka, namesto vseh tistih visokoletečih ciljev se bojim, da stvari, zaradi katerih je bila izvoljena ta nova vlada, da se žal uresničuje tisto, kar pa so vendarle napovedali. Tudi, če bo slabše, bo boljše. Jaz sicer tega reka ne razumem, ampak očitno bomo kmalu delali samo še za položnice, za ogrevanje. In seveda zdravstveni sistem pa žal je v prostem padu. Ja. Tako da upam sicer, da pilotka, ki je sprejela to mesto tega aviona v COVID-u, se zaveda, da je pravzaprav iz COVID-a to nemogoče potegniti, oziroma da bo potrebno narediti marsikaj. Žal obeti iz tega, kar sem sama slišala, resnično niso najboljši. Dost črnoglede napovedi, Tina, ampak se vsem vidi, da si dama. Ne? Ti si rekla, čestitam za pogum, kakšen manj damski bi rekel, ne? Hiter napotnico za pregled k specialistu, ker ti skozdele prevzame ta resor. Gotov. Mislim, rabi kakšen pregled pri specialistu. Ne?
A veste, jaz si ne bi odrekala dobrih namenov. Ja, ne, se to ni problem. Ja, se nismo, tudi jaz ne mislim, da ima slabe namene. Samo, tako sem rekel, ne, pač srečno bo še najmanj. Ampak, Pavel, ko smo že pri zdravju, ne, kakšno je zdravje? Zdaj beremo na družbenih omrežjih, neka hospitalizacija, operacija in tako naprej. Kako se počutiš, kako si? Malo utrujen, malo še ne zdrav čisto vsem. Jaz sem zamenjal koleno v Valdoltri. No, potem sem na 7 dan, ko sem prišel domov, doživel še tretjo embolijo, strdke v pljučih. In so me potem odpeljali na bolnik. Sem bil še nekaj dni tam, tako da so se ti strdki razbili. Zdaj sem čez vikend bil doma. Pa lahko sami ocenujete po 10 dneh, da glih pravzaprav ne vem, s kakšno kondicijo nisem prišel. Ne? Tako da sem hvaležen zdaj žene, da me pripeljala, sem pa z veseljem prišel, se odzval na vaše povabilo. Zato, ker je treba kakšne stvari tudi povedati in če ima človek dober namen in res iskreno željo dosež cilj, potem včasih treba spregledati tudi kakšno zdravstveno stanje, tisto, ki ni kritično, pa seveda tudi kakšno počutje, ki ni zdaj najbolj, z najboljšo kondicijo. No. V glavnem, še enkrat več, sem dal eno fazo skos, seveda tudi zato, ker se pripravljamo na sredo. V sredo 18. bo spet ta protest, glede na napovedi, pričakujemo res, bom rekel, zdaj bom previden, več ljudi kot na zadnjem shodu. Okay. Kot sem že rekel, če jih bo 100 več, potem vemo, da gibanje ni zamrlo, da želja upokojencev in tudi seveda drugih Slovencev po izboljšanju svojega stanja ni zamrla in da se seveda spet uspenjamo nazaj proti, rekel, tistem, kar si želimo. Veliko ljudi, veliko rekel, protestnikov, ki pravzaprav tja hodijo sami zaradi sebe in zaradi svojih pokojnin. In seveda to bo signal Golobu še eden od teh 8, se pravi, bodite bolj pametni, je pa tako, kot je kolegica Tina rekla, vsak dan smo bolj v večjem brezupu, vsak dan nas bolj mineva potrpežljivost, ker mi ljudi pravzaprav tam tudi mirimo, zato da nekdo ne eksplodira. Jaz pa mislim, da smo pa že tako daleč zdaj v vseh teh situacijah, recimo, da je pa samo vprašanje časa, kdaj bo kdo, še bolj odzignil glas, kot pa ga dvigamo mi upokojenci. Ni zdaj to, lepo sta začela z zdravstvom, to je ena od prioritet našega gibanja, tudi glas upokojencev si je zadal to za enega od ciljev. Seveda so še vedno najbolj pomembne za nas pokojnine. Če jo pogledate šele sedaj, po 2 letih so končno odločili, da socialni transferi ne bodo šli, se dvigali v skladu za inflacijo, recimo, da so to sprejeli, da pokojnine ne bodo šle že pred 2 leti, šele danes vemo. No, mi občutimo, oziroma upokojenci to občutijo in tu sem vesel naših uspehov. Če mi lansko leto oziroma letos januarja ne bi naredili prvi shod pa ljudi zbrali, jaz sem povem, da niti ne bi bilo redne uskladitve. Tako smo pa začeli pač s temi zborovanji in resnično so se marca meseca potem šele zganili in potem v aprilu to naredili, kar bom rekel, da se štejemo kot eno od zaslug. In seveda se še dogaja razne obljube, sicer za 1,8% nekega dodatka, ki bo novembra, decembra, ker je sicer sramota, ampak je vendarle signal, da se vlada zaveda, da smo na cesti, da se zaveda, da imamo silo in seveda tudi tisto malo darilo, božičnica, ki je pa pravzaprav v tistem zakonu, ki smo ga vložili v državni zbor, tudi zapisana, zdaj minimalno, torej 40% letnega regresa, vendar le bomo dobili. To so poteze, ki jih je vlada naredila, zato ker misli, da nas bodo s tem malo pomirili, da bomo zdaj zadovoljni, če ima nekdo 500 evrov pokojnine, da če tisti procent in 0,8 dobo, to je zračunal 9 evrov recimo na mesec, da bo pa pol kar tiho in bo pač užival v tistih 9 evrih na mesec, so se zmotili. Torej, mi s tem nismo zadovoljni, vseeno pa se premika. No? Tako da mi bomo nadaljevali. Kaj bi pa radi penzionisti, radi bi dostojno živeli. Čist nič drugega, radi bi dostojno živeli in jaz upam, da nam bo to kar uspelo kmalu. Sej do tega še pridemo, ampak vsem bi te rad vprašal, Tina, ne, fajn je, da Pavel ne obupa, da kaže to voljo, to energijo, ampak vendar le ti si zdravnica, ne?
mora človek tudi paziti na se. Zdaj, a je pametno, da on počne to, kar počne? Ne? Vidimo pač operacija kolena že sama po sebi zahtevna, potem neljubi zapleti, pljučna embolija, hospitalizacija in tako naprej. V sredo pa že protestni shod, pohod in bomo šli potem v detajle, ne? Gor, dol. Vse en te moramo vprašati, ne? Zdaj, kje je zdaj ta meja? Ne? Koliko človek lahko še da, da ne bo preveč? Ker, ne? Najslabše bi bilo, če bi koga zgubili, ne? Posebej recimo njega. Ja, samo jaz razumem tako Pavleta, kot razumem tudi ostale penzioniste. A veste, tudi ko pridejo na ta shod, je marsikdo med njimi kar precej, tudi bolan, ima izkušnje, vendar so tam zaradi tega, ker to čutijo kot poslanstvo. Sama sem zdravnica in tudi moje poslanstvo je biti zdravnik. Mislim, da vsak človek potrebuje nekaj večjega, kot je samo denar ali pa neke take vsakdanje stvari. In pravzaprav to, kar zdajšnje starejše ljudi muči, je ravno to, dostojno življenje. Boriti se za to, da boš ti dostojno živel in tvoji potomci, da ne boš ugašal kurjave in celo zimo preždel v debelih puloverjih, ki jih nisi kupil sinovega že 10 let, hranil denar tako, da si boš pravzaprav privoščil tudi kar se da malo hrane, to ni dostojno življenje. In mislim, da imajo starejši ljudje tega dovolj. Dejansko se je v zadnjem letu njihovo življenje poslabšalo, tudi kar se tiče naših položnic. Pravzaprav, če pogledamo, pa niti se še ni začela kurilna sezona. Zdaj le je pravzaprav prvi tak res mrzu zimski oziroma jesenski dan. In ti starejši ljudje, veste, nimajo več česa izgubiti. Oni so živeli dolgo, dali so družbi marsikej, niso dali samo svojih otrok in vnukov, tudi močno so prispevali k družbi kot taki. In mislim, da je za marsikoga od njih to tisto, pravzaprav s čimer bi se radi tudi zapisali. In mislim, da smo jim mladi lahko samo hvaležni, ker so nam pravzaprav pokazali, da se splača boriti. Zase, za druge, za boljše življenje. In boriti se za boljše življenje je pravzaprav nekaj, kar lahko vsem samo pravzaprav ploskamo in pritrdimo pri tem. V redu, sej, jaz sem to, veš, ko malo iz vljudnosti, malo pa tudi iz previdnosti vprašati, da nas ne bo kdo obtožil, ne, da mi kaj slabega delamo ali pa prispevamo k slabšemu počutju, Pavla. Ne, mogoče bi tle samo tako rekla, ne, da pač Pavletova diagnoza je resna. 3-krat pljučna embolija, zaradi pljučne embolije se dejansko umre. Danes je tudi dan uživljanja. In tukaj bi bilo pač eno sporočilo, ljudje lahko odločamo sami o svojem življenju in o svojem poslanstvu. Hvala Bogu, da imamo to moč. Mislim, da se Pavle tega zaveda in da pri polni zavesti počne, kar počne in ima to pravico. Kar se pa tiče uživljanja, tukaj bi pa mogoče res izkoristila. Kadar se človek slabo počuti, a ne, če vidimo, da pade po tleh, vprašajmo, ne ustrašimo se, pristopimo zraven, gospod, gospa, kako ste? In če vidimo, da ne diha, da mu ne bije srce, ne pozabimo, imamo mrežo avtomatskih defibrilatorjev, to zlasti velja za starejše, so zelo enostavni za uporabo, nas tudi vodijo skozi postopek in seveda pričnimo z uživljanjem, vsaj z stiski prsnega koša, z zunanjo masažo srca. Tega naj se ljudje ne bojijo, na tak način lahko rešimo kakšno življenje. Ja, sej, jaz verjamem, da tega danes na srečo ne bomo potrebovali, po drugi strani pa tudi, da nekdo misli, da zagovarjam evtanazijo, davč od tega, ne. Ampak, Pavel, rekel si, da je to, da bo ta, oziroma napovedali ste na družbenih omrežjih, ne, da bo ta osmi shod nekaj posebnega, da bo mogoče tudi bolj oster, da bo tudi malo drugače potekel, pa predlagam, da si zdaj vzamemo krajši premor. Tako da ne nam uide gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, kakšen bo že osmi protestni shod, vseslovenski shod upokojencev in zakaj upokojenci še vedno protestirajo. Ostanite.
Dobrodošli nazaj. Z nami sta še vedno naša posebna gosta, dr. Tina Bregant in pa Pavel Rupar iz inicijative Glas upokojencev. Pogovarjamo pa se o tem, zakaj bodo v sredo upokojenci ponovno protestirali. Pavel, predno smo šli na oglase, smo obljubili, da bomo povedali, kako bo potekal oziroma kako bo izgledal ta že osmi vaš vseslovenski protestni shod upokojencev. Nekatere spremembe bodo glede na prejšnje shode, nekatere spremembe, ki ste jih sicer napovedali, zdaj tudi ne boste izvedli, jih boste prestavili, ampak najboljše, da izvemo od tebe iz prve roke, kaj si lahko, se pravi, tisti udeleženci in vsi ostali obetamo od srede popoldne v Ljubljani. Izvolj. Torej, najprej vama hvala za skrb za moje zdravje. Se bom izkoristil, se prosim, zahvalil tudi vsem tisočim, ki so pisali dobre želje, potem pa seveda tudi vsem osebju v Valdoltri in na Golniku, tudi sestram, za katere se bomo še posebej tudi mogli zauzemati. To gospa Tina tudi ve, kje je, pa zakaj sem zdaj to rekel. Torej, v glavnem, ja, ta shod, jaz upam, da ne bo spet imel kakšno spremembo, pa da bo prva točka oživljanje Ruparja. No, jaz upam, da, to odpade, ampak jaz vam povem, vsa ta množica ljudi, ki pride in izrazi svoje zadovoljstvo za to, da smo tam, ker upajo tudi v nas, da bomo dosegli cilje, meni daje zelo veliko energije, to je moje zdravje v bistvu. In če se da, ampak če se bom kdaj za kaj še lahko potrudil, se bom za to, ker jaz s tem ohranjam tudi svojo kondicijo. Zdaj pa na osmi shod, začel se bo v 15. uri s pohodom okoli določene, torej po cestah proti Gregorčičevu pred vlado. Spanja, prenočevanja zdaj ne bo. Smo ga predstavili prav zaradi tega, ker so tudi tisti, ki so želeli spostaviti svoje zdravje pa svoje, rekel, te čas in vse, zato da bi tam nočevali, so pač solidarni z mano, da pač v tem stanju jaz tega res pa ne bom počel. Vem, kje so meje, toliko sem že razsoden, tudi sam zase vem točno, da neke stvari lahko, nekaj pa ne morem in se vam seveda vsem, ki ste to upali, da bo upravičujem, smo samo predstavili na boljše čase. No, ta pohod bo zdaj spet po Ljubljani, se pravi Šubičeva, pa potem Prešernova proti vladi, kjer bomo pa predsedniku vlade, jaz upam, da osebno, če pa bo pač zbežal, pa bomo nekako izročili, prav, rekel, iz odvetniških pisarn narejeno kazensko ovadbo zoper njega in to zaradi zanemarjanja svojih dolžnosti, tako kot VD ministra za zdravje, kot tudi predsednika vlade. V tej ovadbi je navedeno nekaj anomalij, ki se v zdravstvu dogaja, to so predvsem te čakalne dobe. Recimo, da smo nekje celo zasedili, da je v času njegove vlade na klopcah, v čakalnih vrstah, v narekovajih, umrlo več ljudi v dveh letih kot za časa COVID-a. Da smo seveda v tej ovadbi navedli tudi stanje na poplavljenih področjih, kako tam zgleda, bomo s prve roke slišali od ene od prebivalk v Savinjski dolini, kako pridejo recimo vladni predstavniki ocenjevati hišo in kaj jim tam povedal, to je šokantno, kar boste slišali. No, ta osmi shod prinaša seveda tudi v zvezi z RTV Slovenijo nekaj pojasnil, mi smo sprožili akcijo odpovedi RTV, mislim, da smo trenutno na 30.000 naročnikov v narekovajih, ker nismo naročniki, to smo mi prisiljeni plačevati, izpolnili bote oziroma podelili bomo okoli 3.000 listov teh odpovedi, povedali tudi, kaj si mislimo in kako je zdaj torej stanje na RTV-ju in tudi prebrali pobudo za kolektivno tožbo zoper RTV-ja, ker je upokojence enostavno zbrisala iz programskega sveta, eno tretjino nas je pa nimamo vpliva na to kulturno, javno ustanovo, kot je ta zavod. Lahko pa kao pa plačujemo, pa lahko, ne? Torej nimate kaj govoriti, nimate kaj zadelati, tudi če gledate ne, plačujete pa. No in bistvo tega shoda bo pa neka ljudska skupščina. Prvič se mi zdi, da v Sloveniji, v tem prostoru evropskem po razpadu prejšnjega sistema in sicer ne glede, a bodo tam laiki, a bodo tam neopredeljeni upokojenci, volivci svobode, SDS-a, kogarkoli, torej mi bomo ljudi prvič javno vprašali, ali ste za to, da ustanovimo stranko upokojencev.
In ne glede na rezultat, jaz seveda pozivam ljudi, pridite, ker boste sestavni del nekega zgodovinskega dogodka. Ne vem, če je že kjer ustanovitelj ali pa pobudnik ali pa kdorkoli že vprašal tako množice ljudi, če je za to, da se gremo dejansko pokazati v politiko, kjer lahko edino odločamo o svoji usodi, v pokojninski zakonodaji. No in se pravim, rezultat, kakršenkoli Boga bomo upoštevali. Jaz seveda računam, da bodo ljudje tam podprli ustanovitev nove stranke. Mi smo, sem že prej povedal, prejšnjo dajo povedal, kar precej daleč s pripravami za to. Je pa seveda res, da smo to obljubili že na drugem shodu februarja meseca, da ukolikor bo slovensko stanje tako, kot je pa ta trenutek, potem naj resno računajo, da bomo v tem v ta politični prostor posegali. Vidimo pa, da nas jemljajo zelo resno. Pojavljajo se razna imena, delajo vse na to, da bi se vrnili tako stari politiki, upokojenci, kot mreko iz posameznih družbenih kvot ljudi, da bi razbili to našo energijo, to našo množico na prav faktore, potem seveda uspeha ne bo in to si želijo. Mi pa seveda, jaz še enkrat pravim, če v takem stanju zdravstveno, kakršen sem, lahko pridem za to, da se bom boril za ljudi, potem pozivam vse, naj pridejo tja sami zase. In jaz resnično upam, da se ljudje tega zavedajo, da hodijo tam zaradi svojih pokojnin. Vsak glas, vsaka roka, vsaka zastava, ki tam vihra, vsaka taka zadeva pomeni moč, pomeni, jaz bom tudi rekel, na rekovajih vsaj strah in trepet trenutne vladajoče klike. Je pa tako, če jih ne bomo zaustavili, potem bojte se te zime, če bo huda. Ne? Jaz se jo zelo bojim, ne zase. Še enkrat bom rekel, mi da sem preskrbljeno ženo, skrbijo me pa ljudje, ki me kličejo, ki niti, torej nabavljajo zdaj drva, pa so toliko ne mogli in toliko ošohneli, da jih recimo ne morejo zložiti v kleti. Ne? Mi smo naredili za eno akcijo, dobili mlade ljudi, dejake, to ne morate misliti, ki so šli celo 50, 60 kilometrov daleč so jih starši vozili zato, da so ljudem lahko pomagali. In lejte, ta strah in ta groza, ki prihaja in ki je v ljudeh, seveda povzroča aktivnost in mora biti vsak upokojenc aktiven, zase delamo, še enkrat rečem, in če se mi ne bomo zborili, tako kot zdaj dve leti, ki so rekli, prve, ki jih bomo porinili z usklajevanja za inflacijo, bodo upokojenci. In dejansko so tako naredili. Mi smo prikrajšani za 12% pokojnin. Zdaj, Tina, ne? Pavel je napovedal, predali bojo, oziroma boste predali na protestnem shodu kazensko ovadbo predsedniku vlade zaradi malomarnega upravljanja dela, če sem pravilno razumel. Ne? Tako. Zdaj, v zdravstvu si že malo pač nakazala, Tina, kaj bi se lahko štelo kot malomarno delo. Če pogledava še malo širše, ne? Pet ministrov je že zamenjal predsednik vlade, vse je iz vrst lastne stranke gibanja Svoboda, vidimo, ne, popoplavna obnova, razen tega, da se viša ocena škode, se ne premika v pravo smer, reform ni, zdaj ni niti časovnic reform več, pojavljajo se če dalje glasnejše govorice iz vrst same koalicije, da se bo šlo nazaj v združevanje resorjev, pa vemo, da ta vlada na začetku sploh ni mogla začeti delati po lastnih ocenah, ker je pač mogla najprej ustanoviti dodatne nove resorje, da bo lahko zafunkcionirala. Če vzeto vse skupaj vzameva v zakup, ne, je to ta malomarnost, ki se očita predsedniku vlade? Ja, mogoče bom za začetek vseeno povedala, da sama kot ženska in tako sem bolj pristaš pogajan za pogajalsko mizo, bolj verjamem v dialog kot v kazenske ovadbe, bolj verjamem v pogovor brez pravniškega leporečja, pač pa vsebinsko, vendar pa zelo razumem tako penzioniste kot tudi vse tiste, ki so se pravzaprav pridružili tej pobudi, da vendarle nekaj naredijo. Zdaj, dejansko so bili prisiljeni v to, glede na to, da niso bili vzeti kot resen sogovornik na vseh nivojih države. In pravzaprav oni iščejo tiste vzvode, kako bi pravzaprav prišli sploh do te pogajalske mize. Mi moramo vedeti, da so načrtno odrezani od tega. V tej luči jih razumem,
Dejstvo pa je, da tudi stvari, ki so težava, oziroma bi morale biti za vlado izziv, se da vsebinsko reševati. Ni enostavno, daleč od tega, zelo zahtevno, ampak neke rešitve obstajajo in pravzaprav z vsakim mesecem ta vlada tone globje, je pravzaprav manj denarja, oziroma smo mi vsi bolj zadolženi, več denarja gre iz našega žepa, storitev dobimo pa vedno manj. In v luči tega, če se bo res zgodilo to, kar ZZZS napoveduje, da bo do dvignjene premije, hkrati ne smemo pozabiti, da je bila pripojena dopolnilna zavarovanja, so bila pripojena tej osnovni zavarovalnici, ki ne deluje kot zavarovalnica, da se razumemo. In ljudje pravzaprav, če pogledajo svoj listek, vidijo, da plačujejo vedno več, storitev pa vedno manj dobijo, oziroma tudi vedno več ljudi je brez osebnega zdravnika. Skratka, neposredno iz našega žepa se jemlje sredstva in tudi kar se tiče pokojnin, a veste, sej kdo v resnici sestavlja največji del bolnih oziroma teh potrebujejo zdravstveno oskrbo. Starejši, ko smo, tudi sama, starejša, ko bom, večja je verjetnost, da bom zbolela za kakšno resno boleznijo. Ne nazadnje, tudi če bom živela dovolj dolgo, se mi zna zgoditi demenca. In prav je, da če sem prej vplačevala v sistem dovolj sredstv, da se zame tudi poskrbi. In pravzaprav gremo mi v nek diametralno nasproten model, da ne omenjam ob tem tudi evtanazije. In to so vse takšni indici, da razumem jezo, bes, srd upokojencev, ki želijo najdeti pravico tudi po pravni poti. Zdaj, Pavel, rekel si prej, ne, bomo vprašali ljudi, ali so za to, da se ustanovi stranka, po drugi strani ste, kot si sam povedal, že na drugem shodu napovedali in tudi v naši vdaji si že večkrat povedal, da te pač priprave za ustanovitev politične stranke upokojencev aktivno tečejo. Zdaj, vsi vemo, ne, imeli smo že pač stranko upokojencev, vemo tudi, kako je ta končala, zdaj se nam obeta nova stranka upokojencev. Ne. Če je mogoče kdo skeptičen, poprav, to bo spet stranka, ki bo dobra za tiste, ki bojo tam pri koritu, ne pa dobra za upokojence, kako bi ti tem skeptikom, Pavel, odgovoril? Ja, lejte, upanje moramo imeti. Ne. Vsakemu primeru mi se bomo absolutno, šli bomo novo pot. No. To, kar je počel Desus, kar so počele mogoče še kar druge upokojenske stranke, to je pa se zadeva. Pač niso uspeli, niso izpolnili svojega osnovnega cilja. Jaz bom pa tako rekel, lejte, mi čakamo povabila. Meni je žal, ker so tako gospod Golob kot vsi drugi v vrhu slovenske politike rekli nam ne. Če bi nas takrat poslušali, bi jim lahko povedali vrsto modrosti, ki so se pojavile zaradi prav dialoga med nami. Recimo, ena taka zadeva je dvig pokojnine za polno delovno dobo na 750 evrov. Ne. Da ste nihče vprašal, kje ste vi to dobili. Potem se pa gospod Golob pa odločil, da bo pa dal 700 evrov, se pravi 50 manj. No, in to bo naredil, mislim, da konc decembra, skupaj s tistimi dodatki. Ampak pogledajte, kaj so potem pa vendarle naredili v škodo upokojencev. Ne. Za novo leto bo pa zdaj neobvezno dopolnilno zavarovanje postalo obvezno. In bodo ljudje dobili za 50 evrov manjša izplačila pokojnin. To se prav tist bojo dobili 31. decembra 700, bom rekel, globovih evrov, jih bodo dobili 1. januarja že 50 manj. To, kot bo pa predvideno kmalu recimo to zdravstveno dopolnilno zavarovanje. Ne? In zdaj, če ste pa na 750, ste pa na njegovi številki. Ne? Ampak nas ni prašal, zakaj in kako mi smo to predvideli. Takoj smo rekli, da tist njihov zakon, da bodo pa zdaj ukinili to prostovoljno dopolnilno zavarovanje, je navadna laž, je to, to je pesek oči. Marsikdo ni tega razumel, zdaj, ko dobil pa 50 evrov manj pokojnine, bo pa zelo hiter videl, kako je. Ker naš barometer, lejte, ni počutje, ni naš barometer upokojencev, je denarnica. In naše življenje, ki na podlagi tega pač je ali pa ga ni. No, da se vrnem nazaj. Torej, jaz mislim, da mi bomo šli svojo pot. Zdaj, zadostiti ljudi. Če bom dobil povabilo zdaj gospoda Goloba, če bi ga dobil od gospoda Janeza Janše, jaz bi se obema lepo zahvalil, bi rekel, lejte, kar pojta vidva svojo pot.
Mi imamo upokojence, ki imajo 500 evrov tako na levi kot na desni strani. Za koga ne se jaz potem opredelim, če sem pa rekel, da bom delal za penzioniste, oprostite, to so zame bogovi, boginje in za njih bom delal. To se prav počakamo, je še čas za to, da bi se sestajali, da bi se zgovarjali z eno ali drugo opcijo. Uh-huh. Jaz samo to upam, da bodo ljudje razumeli, da ne gre zame. Jaz ne rabim, kot sem rekel, ne rabim niti politične karijere. Meni se smilijo dejansko, da kmetje so neodzivni. Jaz meni je žal, pa ne vem, zakaj se nam recimo ne pridružijo, imajo pa pokojnine 240 evrov. A veste, to so res take sramotne številke, recimo invalidi, delavci iz drugih republik. Lejte, koliko jih je, so prišli v Slovenijo z upanjem, za ne vem kaj, da on pa životarijo. Da so to najbolj revni ljudje. Mhm. Za te se bom jaz boril. Pa ne z enim ali drugim, ampak če bo le moja moč, kdaj, da bi združil, pa recimo, da bi delal skupaj vsi za vse. Brez ločevanja, brez sovraštva, to poudarjamo od prvega dne, pa so sovraštvo do nas takoj naredili, recimo na eni od teh dveh opcij, nas potem ovrščali drugam. Jaz vem, kam pašem, ampak ta trenutek sem jaz upokojenc in pašem samo k njim in nikamor drugam. En velik del tega, ne, kar nas vse zadeva, posebej še upokojence, o čemer ti govoriš, je pač zdravstvo, ampak so tu drugi vidiki, recimo zdaj so bile te stoletne poplave, ne, predsednik vlade pravi, treba bo tudi odvzeti nekatere pravice, treba se bo odpovedovati, ne, predstavil je pač uskladitev plač v javnem sektorju in tako naprej, vlada načrtuje podaljšanje delovne dobe iz 65 na 67, let oziroma starostno dobo za upokojitev se upravičujem. Skratka, vse to se dogaja, ne? Po drugi strani pa Pavel pravi, pač upokojenci niso dobili tega, kar bi morali, morajo dobiti še več. Zdaj, kje po tvoje najti tu zdaj neko ravnotežje, ne? Ker vendarle očitno vse ne bo šlo. Zdaj, ali ti misliš, da se to da, če bi se pač politike drugače oblikovale, če bi se vlada bolj učinkovito obnašala, ali po drugi strani pač enostavno je treba narediti neko lestvico prioritet? Ja, hvala za to vprašanje, zaradi tega, ker mislim, da ravno to vse, kar si omenjal, uh-huh. od tega zategovanja pasu, krčenja pravic, sploh socialnih pravic, temu v zdravstvu rečemo socialne determinante zdravja. Uh-huh. In na koncu bolj vplivajo na zdravje celotne populacije kot recimo en izbran specialist za eno redko bolezen. In mi se moramo zavedati, da tudi naš BDP vpliva na to, kako bomo mi živeli. In če pravzaprav pogledamo, kaj ta vlada počne, uh-huh. da pravzaprav tepe vlečnega konja, da koplje lukno v naš proračun, da se zadolžuje po dejansko strašnih obrestnih merah, bodo to posledice, ki jih bomo čutili še 10 let. Ti naši starejši ljudje, zlasti ti upokojenci, to so generacija ljudi, ki se pravzaprav so bili rojeni ali malo pred ali pa med drugo svetovno vojno uh-huh. in so navajeni živeti skromno. In so dejansko že veliko dali tej državi. In ni prav, če mi kot družba prav njih odrinjamo na stran. Med njimi je zelo veliko modrih ljudi. In če se, mi imamo v slovenščini tudi en zelo lep pregovor, ne? Ti očeta do praga, sin tebe čez prag. Mm. Če bomo tako nadaljevali, kot trenutno dela ta vlada, potem se nam ne piše dobro tudi v prihodnjih rodovih. Kar se tiče prav kmetov in teh najbolj revnih ljudi, a veste, to so ljudje, ki so vedno pripravljeni še malo stisniti, še malo mm-hmm. vzeti pri sebi, si še malo odtegniti. To niso ljudje, ki so navajeni jamrati in tožiti. To so ljudje, ki so navajeni, da pravzaprav prenesejo tisto, kar jim življenje naloži. In to so včasih zelo težke zgodbe. In tukaj potrebujemo, dejansko potrebujemo sistemske rešitve za vse nas, ker tudi, a veste, če bova midva delala ne do 67. leta, morda še dlje, če bova pravzaprav umrla na delovnem mestu ali bila celo evtanazirana, ko bo najin mhm. čas prišel, jaz v taki družbi ne želim živeti. In zato tudi podpiram upokojence, ravno zato. Mhm. Razumem. Pavel, zdaj,
ne rekel si, prezgoda je še za pogovore o tem, s kom bi se povezvali in tako naprej. Nek logično, pametno, politično razmišljanje, o tem ni debate, ampak vendarle, ne. Po volitvah, če vam uspe veliki met in postanete parlamentarna stranka, verjetno bo vaš interes, da greste vsako vlado, ker težko boste pač ta svoj program, te svoje zahteve uveljavljali iz opozicije. Ne? A se ne bojite očitka, če se slučajno zgodi Slovenije ponovitev mandata Roberta Goloba, ne? Ker vemo, da ta anti-Janša sentiment na volitvah je precej močan še zmerom, da bi pol tvegal očitek, da pač Golob, proti kateremu ste protestirali, ne vem, zdaj že 8. protestni shod, verjetno ne bo zadnji, na koncu pa greste z njim v Španovijo. Mi ne protestiramo proti Robertu Golobu, mi protestiramo proti njegovi politiki in tej vladi, ki je sicer je on sestavil, ampak mene noben človek na mot. Lejte, če bi mi motil, potem bi govoril drugače, ne, bi bil precej bolj ostar. Tako pa mi iščemo samo napake, o katerih bi se pa rad zgovarjali. Vi se spomnite, lahko od februarja naprej govorimo, koliko je luknje v blagajni. Ne? In vsi so nas imeli nekaj mesecev, ti mediji glavni, ne? Za norce, za neomejene, torej za omejene tako, za ne vem, kje se zmišljuje, torej vse. Pa pride poletje, pride junij mesec, zračunajo, da je zgube 460 milijonov evrov v proračunu. In pa ste 3 mesece kasneje, toliko so pa zdaj dobili, smo dobili, je pa že 750, se prav skoraj še enkrat več. Lejte, če bi nas ljudje takrat resno imeli in bi pač tudi se z nami skupaj uprli tej zapravljivosti za nepotrebne stroške te vlade, bi bilo denarja tudi za pokojnine dovolj. Denar pa, lejte, dobesedno mečejo skozi okon. Tam se kar na sem lepem pojavi neko društvo, ki dobi 300 tisoč evrov, nekdo pride nazaj in reče, oh, jaz mozek sem se pa pač ustrašil, vrnil 600 tisoč evrov, torej se človek zamislil, oprostite, o čem se vi sploh zgovarjate, a ne? Ampak, lejte, razumeti življenje, ne? Razumeti tudi politiko, ne? To je ta logično misliti, da nekaj ni v redu z denarjem, a ne? Se to je bilo samo ena debata o tem okrogu, smo pač enostavno na pamet zračunali, da če se taki stroški pa take bedarije pojavljajo, to pomeni, da mi drsimo, to pomeni, da za upokojence denarja ne bo, to pomeni, da so recimo tisto inflacijo nam odpisali oziroma skladitev z inflacijo odpisali zato, ker nekdo drugi rabi naš denar. Zdaj, mi se ne borimo za denarje drugih, lejte, niti ne za to, kar more na poplavljena področja. Mi se borimo samo za tist, ker so sami ljudje vplačevali v pokojninsko blagajno in prav nič drugega. Zdaj pa, ko sem že glih omenil, samo če mi dovolite, poplavljena področja. Povejte mi, v Turčiji je bil potres, a so imeli kakšne solidarnostne sobote, a so ljudje bremenili s plačami, niso. A so mogoče bremenili upokojence, niso. V Bosni, pred 3-4 leti, poplave katastrofalne, jaz nisem zasledil, da bi mogli prebivalci Bosne plačati toliko davka dodatnega za to, da bodo obnovili tisto stanje. No, pri nas pa seveda, ker denarja ni bilo, mi smo povedali, da ga junija skoraj 500 milijonov ni bilo, potem se je zgodil pa avgust pa poplave in se je to pokazalo kot resnica. Če bi se gospod Golob zgovarjal z nam, da bi mu že znali povedati, kje bremzati pa kako, naprej, tako pa mislim, da je gospod Golob kar računa, da je muha enodnevnica, pa je pa tist, pojej pa popi hiter, ker se da v temu še pobrat pa pojest pa odleti. Bomo videli, ne, je Golob plaha ptica ali pa vendarle se bo ujunačil. Za danes pa dr. Tina Bregant, Pavel Rupel, najlepša hvala za vajen gostovanje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil tem, zakaj bodo upokojenci spet protestirali, že 933. Faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali razpada Gaza, razpada Slovenija. Kje so podobnosti in kje razlike? Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.